Živijo, a si si že kdaj zastavila tole vprašanje? A sem za to prestara? Ali B, kaj pa, če bom v tem preveč upadljiva? Kaj pa, če bom v tem preveč opazna? Živijo, jaz sem Tina od glave do pet in dobrodošli na mojem YouTube kanalu, v mojem studiju. V mojih vlogih debatiramo o lepoti, ličenju, urejenosti, oblačenju, osebnem slogu in bi rekla miksu vsega tega, kako to vpliva na nas. Torej ja, ti dve vprašanji, a sem za to prestara in kaj bojo pa drugi rekli, oziroma a me bodo v tem preveč opazili, sta redno na meniju Slovenk, ko delam z njimi v zvezi z oblačenjem. Dajmo malo pogledati, kaj se skriva v ozadju teh dveh vprašanj in a sta utemeljeni, oziroma kaj je mogoče moje mnenje o tem. Prvo vprašanje torej, a sem za to prestara? Drage moje, Slovenke smo zelo obremenjene s pravili, torej kakšno pravilo velja za to postavo, kakšno pravilo velja za to, kaj za to, kaj za uno. Zelo obremenjene smo tudi s tem, pri katerih letih lahko nosim to pa to. Mi bi imela kar najrajši, da bi obstala ena knjigica ali pa ena razpredelnica, kjer bi ti pogledala pri 35-ih to ne, pri 45-ih to ja, to ne, pri 55-ih takole in bi si potem nekako oblikovala eno tako svojo knjigo pravil. Ne, ni res. Leta tukaj ne igrajo nobene vloge, dosti bolj pomembno je, kako se ti v nečem počutaš, dosti bolj pomembno je, kaj ti res pristaja, malo glede na obliko postave, glede na osebno obarvanost, in predvsem je tudi pomemben tvoj, bi rekla, osebni slog, to je pa ta osebni izraz, to je pa tist tvoj karakter, ki ven zasije, ko si ti v nečem oblečena. Ker morda prepogosto pozabljamo na to, da to, kako se ti urediš, kaj daš nase, ogromno pove v tebi. To je eno tako krasno sredstvo tudi neke komunikacije, psihologije, sporazumevanja, s katerim ti ogromno v sebi poveš, s katerim lahko zelo lepo tudi z drugimi ljudmi navezuješ stike, izpadeš zanimiv, tako da se da z njim fajn pogovarjati, tako da je dostopen, kakorkoli, kar si pa želiš izraziti svojo podobo, ali da je bolj, da si bolj umetniški, bolj športen, karkoli. In z osebnim slogom lahko vse to povemo. Z oblačili, z dodatki, s frizuro, z make-upom lahko vse to povemo. In to je dosti bolj pomembno, kakor to, koliko smo stari oziroma katerega leta smo se rodile. Ogromno krat vidim gospe, že malo starejših let, starejših mislim s tem, mogoče malo starejših od mene, saj tudi jaz nisem več rosno mlada, ki so oblečene v neki, kar po nekih pravilih, ne bi bilo več za njih, ampak jim ful dober paše. In po drugi strani vidiš mularijo, seveda mularija jo lažje odnese z vsem sorte, kar da nase, ampak tudi včasih vidiš kakšno punco, ki je popolnoma neposrečena oblečena, pa bi rekel, čeprav je mlada, pa ji bo vse pasalo, pa ji tudi ne, zato ker recimo ni skladno z njeno postavo, ni skladno s priložnostjo, ni skladno z njeno osebnostjo in tako dalje. Se pravi, leta tukaj bi jaz rekla, da kar malo pozabimo. Pozabimo. Leta so res samo številka, tako kot tudi kilaža, ki tudi dostikrat poudarjam, da ni v resnici pomembna. Ženska vsake postave je lahko super dobro zrihtena in super lepa in super seksi. Isto velja za naša leta. Pri vsakih letih se ti lahko urediš zanimivo, dobro, moderno, sodobno, klasično, seksi, lepo, okusno in vse še, kar je teh opisov. Se pravi, leta tukaj niso tako pomembna. Torej, ni pravila, kjera dolžina kikle točno, kjer dekoltej, seveda veste, če me poznate, veste, da jaz itak zagovarjam to, da nismo nikoli vulgarni, da nismo nikoli preveč odkriti, da je vedno to zelo okusno usklajeno, raj malo manj pokazati, kot malo več, taka je moja logika. To je jasno, to je že predpostavka, to je podstat, a ne? Ampak potem pa ni nekih takih pravil, pri katerih letih moram nehati nositi bleščice. Ne vem, nosih pri 100 letih, če ti tako paše, če ti bodo sedle, če bo zaradi tega dobre vola, če bo zaradi tega zažarela, super, ne, mislim, the best. Pri katerih letih je prepozno, da nosim kavbojke? Ni teh let. Če se vklapljajo v tvoj slog, če jih dobro skombiniraš, če imaš zravljeno dobro bluzo, dobro majico, dober blazer, dobre čevlje, dobro torbico, jih lahko nosiš do 100 leta. Mislim, tukaj ni pravil. Zadnjič mi je celo moja stranka in prijateljica Barbara poslala en članek, zelo dober, kjer je pisal, da v bistvu starejši kot je človek, več si lahko privošči v tem stilskem smislu. Mal bolj je lahko tak, bi rekla, odbit, teatraličen ali kako bi se temu rekli. Jaz se s tem na nek način strinjam.
Meni se zdi, da leta ti prinesejo neko to držo izkušenj, da si že nekaj doživel, da je že nekaj za tabo. In mislim, da človek z nekimi izkušnjami to tudi žareva in lahko zato mogoče tudi v outfitu, pri oblačenju, pri urejenosti, da nas je mogoče kakšno malo bolj nenavadno, malo bolj odbito stvar in bo bolj zgledal kot nekdo zelo mlad. In velja za moške in ženske, to moram priznati. A ne? Tako da to je prva stvar. Bi pa tukaj imela eno pripombo. Če obstaja ena stvar, za katero si lahko pri svojih letih prestara, bi pa jaz tole pravilo uvedla. Prestara si zato, da si kupuješ cenene, grde, nekvalitetne stvari, ki hiter propadejo in s katerimi nimaš kaj početi. Zato pa si lahko hitro prestara. Torej, eni t-shirti za evro pa pol, mogoče 13, 11, 15 letnici še pašejo. Ko pa začneš dati nekaj nase, ko zgradiš svoj osebni slog, ko gradiš svojo osebnost, ko gradiš svojo kariero, ko začneš resno graditi svoje življenje, takrat moraš pa paziti na to, da daš nekaj tudi na kvaliteto. In zato pa si hitro lahko prestara za ene cenene grde cunje, ki so nekvalitetne in ki bodo pokazale to, da so nekvalitetne. To pa potem res izdaja eno tako, ne vem, neko tako sporočilo oddaja, ki ni prijetno, ki ga sigurno nočeš oddajati, tako da, če se da, kupiš malo boljše, malo bolj kvalitetno, raje malo manj, ampak tisto, kar imaš v omari, da je res top, da te veseli, da se veseliš, ko omaro odpreš, ko to pogledaš, da češ, o, ko mi čakam, da to oblečem. To si moraš želeti od svoje garderobe in od svojega stila, da je to nekaj, kar te absolutno veseli, napolnjuje, vzdigne, da si lažje ko s tem vsakodnevnim izzivom, to mora biti naš slog. Ne? No, in zdaj, če gremo še k drugemu vprašanju, ki tudi Slovenke zelo muči, je pa tole. Ali sem v tem oblačilu ali pa v te zadevi preveč upadljiva? Ali me bodo vsi opazili? Opažam, da imamo Slovenke, bom kar v prvi osebi množine govorila, čeprav mogoče to za mene ne velja, pa tudi za številne izmed vas, ki to gledate ali pa kak men hote, ne velja. Ampak dajmo govoriti v prvi osebi množine, da se lahko vse malo o tem prepoznamo. Torej, za nas Slovenke velja, da imamo malo paranoje, bom kar tako rekla, malo paranoje pred tem, da bi bile upadljive. Da bi se naš slog, da bi se mi razlikovali od okolice v takem smislu, da bi nas lahko kdo pogledal, dvakrat pogledal. Spet bi rada najprej poudarila, tukaj ne gre za to, da se nekdo obrne zate v nekem takem seksualiziranem smislu, da ti zbujaš pozornost zaradi tega, ker si pretirano izzivalna. Ne, govorim o tem, da imaš, ne vem, neko barvno kombinacijo zanimivo oblično, nek kos, ki je malo drugačen, da si nekako tako malo bolj na izviren način stvari skombinirala in imaš to težavo, hud strah pred tem, da bi to ljudje opazili. Ne? In zdaj jaz ne morem čisto razumeti tega, ker namreč jaz teh problemov sama moram priznati, da nimam, ampak ne razumem čisto tega, o čem je pravzaprav problem. Mogoče enostavno nočeš biti opazna v nobenem smislu, najbolj udobno ti je v neki taki anonimnosti, kjer nisi nikoli preveč opazna ali pa upadljiva v nobenem smislu in potem se ti zdi, da je ta teren varen. Ne? Tukaj se ti potem počutiš varno. Čim bi imela občutek, da lahko v službi sodelavci rečejo, wow, koliko si lepa, imaš nekaj novega, se hitro počutiš ogroženo. A sem zapravljala, ne? Pa se tukaj oglasi slaba vest. A sem preveč urejena, ne? Pa se spet oglasi slaba vest. Čeprav ne vem, zakaj. Zakaj bi bil človek preveč urejen in zakaj bi bilo to nekaj slabega. A to zdaj pomeni, da imaš ti občutek, da se preveč ven mečeš, če se tako pogovorno izrazim, da izzivaš, da želiš biti, ne vem, na račun drugih nekaj posebnega. To so neki problemi, ki imamo sami sabo v svoji glavi in mislim, da so to težave, ki nas dostikrat bremzajo Slovenke pri tem, da bi bile bolj urejene. Zadnjič sem z eno zanimivo damo debatirala na Instagramu, upam, da bova tudi v živo nadaljevali to debato. Ona se pa z relacijsko psihologijo in tako naprej ukvarja in je rekla, da se resno ukvarja s tem fenomenom, zakaj imamo Slovenke nek strah ali pa neko zavoro pred urejenostjo. A ne? In to je tudi nekaj, kar jaz pri svojem delu se tudi seveda s tem ukvarjam individualno, ko delam ena na ena in tudi potem nekaj splošne bi rekla širše smernice v zvezi s tem opažaš. Ampak ja, to, ta strah, ta panika, ki te zgrabi, ko pomisliš na to, da bi nekdo opazil, kako si oblečena, opazil, da si lepo urejena, opazil, da imaš nekaj novega
In tukaj gre včasih za take zelo, bi rekla, zelo banalne stvari, ki so zelo samo po sebi umevne, recimo to, da ti oblečeš krilo ali pa obleko, se ti včasih lahko zdi že čist preveč, ali pa da obuješ čevle z malo petke, ne? Ne govorimo o takih rdečih štiklih, ampak o malih petkah na nekih salonarjih, gležnarjih. Ne? In imaš že ta strah, kaj če bom preveč upadljiva. Tako da dajmo malo same pri sebi razmisliti, kje so korenine tega našega strahu, razmišljanja, a nam to res služi, ker moje osebno mnenje pa je, da če nekdo opazi, da si lepo, to pomeni skladno urejen, harmoničen, da ti nekaj pristaja, da je lepo, da je všečno v čem, da je estetsko, pa to ne more biti nekaj slabega, to je pa ja nekaj lepega. Tako kot rečeš, wow, kakšne lepe rože ima nekdo v vazi. Pohvalaš, ko prideš na obisk, koliko imaš lepe rože, koliko imaš lep vrt, kako imaš lepe zavese. A za tisti nam pa ni neroden, če bojo obiski upazili, da imamo nove zavese, pa nov vrt na mizi. Zakaj bi bilo nam potem zoprno, če bi nekdo opazil, da imamo novo obleko? A zase ne smem obleke kupati, za hišo pa lahko zapravljam, neomejeno. Ne vem, skratka, to je ena taka zelo kompleksna, zelo globoka, lahko zelo tudi dolga tema, v kateri se lahko tudi kakšno knjigo napiše mogoče. Mogoče sem vam vrgla danes dve taki kosti za razmišljanje, torej, a sem prestara za to in odgovor moj, in drugič, ali je to preveč upadljivo oziroma, a to lahko nosim, a bodo v tem vsi upazili. Dajte zdaj v teh poletnih dneh, mogoče ste na dopustu, mogoče že delate, ste v tujini, ste doma, uživajte kjerkoli ste, lepo se imejte. Dajte malo razmišljati o teh temah, same pri sebi malo analizirajte same sebe, kako ve stojite s temi dvemi vprašanji. Če se strinjate, mi napište, če se ne strinjate, mi tudi napište kakšen komentar, ga bom vesela. No, in seveda se vidimo v naslednjem videu. Pa, pa!